danes je dan, ko se bom poslovil od tega kontrolerja. Služi si mi dober. Na bej stran. Evo je paket. A bi ga mi odprli. Mi rabimo škarje. Give me that. In bomo tole odprli. Samo malo. Evo ga tako. Okej, okay, damo. Kaj se ti uglašaš? In to, fantje in dekleta. A slav ti, to je moj unboxing video. Dobar. To je prvi slovenski YouTube video iz PlayStation 5, sam to, da boste vedel. In tukaj imamo tri celo. Tri! Veste, zakaj tri? Zato, ker smo trije bratje, v glavnem in vsak rap enega in da bomo lahko Rocket League skupaj geekali. To je to. Ne. Sem jaz zraven že naročil kabel C, zato da bom lahko z enim telefon filu, z drugim pa pač za tega sem se prej pozanimil. To je ena lastnost teh paketov, da ne vsebujejo kabla notra zraven in ga moraš dodatno kupiti, če ga seveda nimaš. Tole je moj novi lepotec. A ga ćemo odpreti? Ajde pa dejmo. Slow and steady. Kje se pa zdaj odpre to škatlo? To je še ena škatla v škatli. A je to? Ja. Tukaj, da bi jaz rekel. Hudo. Malo spominja na Xbox kontroler. Zgleda veliko bolj, kakor je bil tale usrane črni. Če se grdo izrazam, ampak ja. Upam, da bo dobro služil. Zdaj, kaj vam še kaj povedati o njem. Grip je v redu. Izgled je perfekt, kot sem že rekel, ne. Veliko je večji, za gamere, ki to igrajo vsak dan, ja, občuti, da je dosti velika razlika. Sem med prvimi, ki smo to dobili, ker v bistvu originalni zid v Sloveniji prideš le čez 2 dni in se ga bo dal kupiti v trgovinah. OBS že dela, zdaj pa gasa na Rocket League. Ja, nič. Poglejmo še malo Rocket League, ki sem ga zdaj igral iz tem. Super je. Like, subscribe, pa zvončka, da ste vedeli, kdaj pride moj nov video. Tega pusta. Nikoli ne. Ja, tudi.